Otroštvo sem preživela v Sloveniji. Mislim, da sem imela kar srečno otroštvo. Ne zdi se mi nič tako dramatičnega, če gledam nazaj. Prišla sem v Slovenijo leta 1977. Sem se želela zaposliti, sem želela živeti v Ljubljani. Svedoci smo veleizdaje Jugoslavije! Nikoli nisem bil vzgajan v tem duhu, da so mene starši vzgajali kot, veš kaj, mi smo zdaj Srbi, zdaj, veš, ti bod tih, ampak ti, da veš, da si Srb, veš, to pa ostalo, ti se deli, kakor da imaš da te lepo tukaj. Kdo je drugi? Kje so znali? In pridem na občino in hočem podaljšati osebni dokument in mi gospa mrtvo-hladno prereže osebno izkaznico. Pa pravijo, ne, ta osebna ne velja. In je uniči, tam prereže, pravi, nimate dokumenta. Kako nimam dokumenta? Pa vi ste izbrisani, vi ne obstajate tukaj. Enega momenta sem se recimo najdel v situaciji, da sem šel na počitnice in da je nekdo, zaradi tega, ker je bil v religiji, izbrisal mojo identiteto. Torej, imam težave z besedo izbrisan, jaz pač ne vidim podlage za tako besedo. Verjetno je najhujše to, da je po podatkih društva okoli 117 samomorov bilo. Izbris je bil zakonit vse do odločbe Ustavnega sodišča. Mislim, da dobro vejo, da so naredili veliko napako, da so naredili ne napako, da so naredili nekaj nedopustnega in da so vedeli, da so to naredili. Tako intimno ljubijo to balkanstvo, te kulinarične specialitete, to glasbo, ki prihaja juga. To jim je privlačno, samo dokler gledajo, dokler ni na njihovem dvorišču, to se zdaj vidi,